mračne doline pod Lipansko. Dobro večer in dobrodošli v Moravških novicah. Poletje je čas, ko se izvaja največ del na prometni in komunalni infrastrukturi. Tudi v občini Moravče pospešeno tečejo dela na vodovodih in cestah, tako da gre do sedaj vse po načrtih. Več o tem je povedal župan Martin Rebolj. Na teh komunalnem področju se pravzaprav največ naredi v teh poletnih mesecih, kjer je največja možnost ali pa najlepše vreme. Posebej še letos glede na to, da je bila pravzaprav cela spomlad deževna. Lahko rečem, da smo v tem trenutku kar v polnem zamahu. Po eni strani potekajo gradbena dela na kohezijskem vodovodu, kjer že gradimo, ali pa že krepko gradimo tretjo fazo, to je Hrastnika Otlačnica in računam, da bomo vsej tisto večino gradbenih del čez en mesec pa pol pravzaprav na koheziji na tem delu projekta že zaključili. Sicer pa v tem trenutku potekajo dela na širitvi ceste zgornja spodnja Javoršica, potem se pripravlja širitev ali pa rekonstrukcija krajšega odseka v Soteski, potem prav tako krajši odsek, širitev pa asfaltiranje seveda na koncu je tudi v Prekarnici predviden. Začenjamo gradnjo opornega zidu na hribu in pa seveda v nadaljevanju predvidevamo, da bomo vse te stvari, vsaj pri teh rekonstrukcijah, ceste tudi poasfaltirali in pa seveda v tem trenutku še vedno čakamo soglasje direkcije za vode, kjer bomo obnovili ali pa na novo zgradili en most pod gradom Tuštan, ki je pravzaprav v zelo slabem stanju, tako da smo ga morali zaradi varnosti tudi zapreti. Jaz računam, da bomo potem, ko bomo vsa ta dela, ki sem jih v tem trenutku naštel, potem še nadaljevali z gradnjo ceste proti Polsniku, potem en odsek v Mošeniku in pa en odsek v Podgorici. V mestnem času pa pričenjamo z gradnjo enega vodovoda, krajšega odseka obnove v vodovodu, to je cesta v Kostanje na Vrhpoljah. Nadaljevali bomo pa za izgradnjo še enega odseka vodovoda, kjer bojo pa prebivalci tega dela prvič dobili tudi vodo. To je zgornja Javoršica proti kmetiji Volk. Tako da računam, če ne bo nekih, ne vem kaj, kakšnih presenečen, da bo pravzaprav ta gradnja potekala kar vse tam globoko do jeseni. Ampak mislim, da se bo vse tudi dobro izteklo in seveda, da bojo finančna sredstva strani države normalno pretekala, da bomo lahko pokrili vse potrebe. Predvsem mislim tukaj, da bi redno prispevala ta sredstva iz kohezijskih sredstv. Občina Moravče je pred leti, ko smo šli v odkup trgovine Tuš in rekonstrukcijo kompletnega objekta smo v tistem projektu, evropskem projektu, celoten zgornji prostor namenili za delovanje moravških društev. Tukaj mislim moravških društev, predvsem društev, ki se nahaja na območju krajevne skupnosti Moravče ali kakorkoli. In ko je bila zadeva končana, smo obenem tudi pripravili projekt za obnovo kulturnega doma in za spremembo namenske rabe tistih prostorov, v katerih se je nahajala knjižnica prej. In pa seveda tudi dva društva. Na poziv, da se pač preselijo in da se prijavijo na razpis za nove prostore, se je kulturno izobraževalno društvo Limber odzvalo in so se tudi preselili. Imamo pa, skratka, ne razumem, kako ne rečem, nepripravljenost kulturnega društva Tine Kos, da se je izseli iz teh prostorov.
Občina je v tem trenutku končno prišla do tega, da gremo v obnovo teh prostorov in jih pravzaprav že izvajamo s tem, da tisti prostor, v katerem se nahaja to društvo, pač še nismo posegli, kajti morali bomo verjetno uporabiti pravna sredstva, da jih izselimo. Bi pa rad povedal, da imajo na razpolago pisarno, seveda ne samo za njih, pa tudi za, kajti vse pisarne, vse prostore se zdaj v tem trenutku ta kulturna društva, katera ali pa druga, ki so nameščena v teh prostorih, delijo po urniku. In pa seveda imajo na razpolago sejno sobo za pevske vaje. Tako da ne razumem pametnega, pravzaprav ne najdem pametnega razloga, zakaj ustrajajo. Ustrajajo v teh prostorih. Drugo pa, gre pravzaprav, oni ustrajajo, da imajo svoje lastne prostore. Jaz bi, in potem, ko sem šel pregledati finančno, koliko občina Moravče namenja za kulturna, športna in vsa ostala stara društva, letno jih sofinanciramo za 110 tisoč evrov. Brez, da upoštevamo amortizacijo teh zgornjih prostorov iznad knjižnice in pa seveda tudi vse stroške vzdrževanja. Tako da si preprosto, po domače povedano, ne morem privoščiti, da bi vsako društvo imelo prostore, ki jih zaseda celo leto in da so v tem letu praktično 80% prazni. Jaz računam, da pravzaprav, da bojo kljub vsemu na koncu spoznali in da ne bomo morali pač jih po domače povedano nasilu izseliti ven. V pripravi celotne investicije v Zgornjem Zalogu pri Moravčah je občina Moravče morala najprej pridobiti lastništvo nad potekom makadamske poti, za katero so lastniki imeli soglasje za uporabo, ne pa za kakršnokoli nadaljevanje nadaljnega urejanja. Takoj po končanih zapuščinskih razpravah se je pristopilo k odmeri, cenitvi in odkupu zemljišč. Pred rekonstrukcijo ceste je bilo potrebno v cestno telo ugraditi vso komunalno infrastrukturo, to je fekalna in meteorna kanalizacija, zamenjava obstoječega neustreznega vodovoda, javna razsvetljava in položitev telekomunikacijskih vodov, potem pa še vse oporne zidove. Po zaključku vseh omenjenih del se je na rekonstruiran del ceste položilo asfalt. V jesenskih mesecih bo zgrajeni del kanalizacije priključen na omrežje Moravške čistilne naprave. Nadaljevanje in zaključek del na spodnjem delu ceste je predvideno v letu 2017. To bo zopet urejanje lastništva, ugradnja kanalizacije in vodovoda, ter po vsej verjetnosti širitev ceste v spodnjo stran proti kanalu, kjer bo možno seveda na koncu tudi asfalt. Vaščani Zaloga, ki domujejo na tem področju, so se zmenili, da pripravijo otvoritev na novo pridobljenih številnih ugodnosti bivanskega okolja, ki jim jih je namenila občina. Na novi asfaltirani cesti so se skupaj z občinarji zbrali v soboto. Navzoče je sprva pozdravila vaščanka Joži Jerman, tudi občinska svetnica. Izrazila je zadovoljstvo ob novo zgrajenih pridobitvah Zgornjega Zaloga in se zahvalila vsem, ki so pripomogli k dobro upravljenemu delu. K besedi je nato povabila župana občine Moravče Martina Rebolja. Tudi župan je poudaril veselje, da je po vseh letih prizadevanja v smeri sedaj izvršenih del zopet en del občine Moravče v popolnosti urejen strani vodovoda, kanalizacije in ceste. Vsem lastnikom zemljišč se je zahvalil za sodelovanje. Oba govornika pa sta seveda zaželela srečno in varno vožnjo po novi cesti. Toliko za nocoj iz Moravč. Nasvidenje do prihodnič.